Sistem Erning 2 poleg gumbov pod zaslonom omogoča prilagajanje nekaterih funkcij klimatske naprave. Vrstice za klimatsko napravo je na voljo na vseh straneh. Omogočeno prilagajanje, vklop ali izklop klimatske naprave, izbira samodejnega načina, običajno šibko ali hitro, spreminjanje hitrosti prezračevanja, vklop notranjega kroženja zraka v potniškem prostoru, porazdelitev zraka v potniškem prostoru. Odvisno od vozila, vklopite in izklopite lahko tudi dodatno klimatsko napravo za zadnje sedeže, če pritisnete gumb Rear. Izberite ročni način Manual ter omogočite, da si potniki na zadnjih sedežih prilagajajo hitrost prezračevanja.